Šao sam od doma, dosti imam. Imam nove korake. Zdaj delam na sebi. Pa tudi Berni dela na meni. Pa ja, Berni. Mogoče bodo nekomu tudi tvoji počasni spermi prav prišli, ali? Pa kdo, pa kaj? Dva terapevta in njuna pot do izgube licence. Srečno samski. V ponedeljek ob 21. Na planetu.